odraščala sem v družini, kjer je kuhal ati. In to se mi zdelo nekaj čisto normalnega in samoumevnega. Dokaj nisem spoznala Filipa. Honey, I'm home! Mislim, se te lepo videl, sam... Kaj malo pa tle ene kamere? Ja, pogovarjam se z gledalci Najne oddaje Vesela žlica. Ja, kakšna oddaja? Kakšni gledalci? Ja, Filip, vse sem da že 14 dni te pripričujem, da bo snemala svojo kuharsko oddajo. Lej, sem šla kar v akcijo, poklicala sem Toma in dan začnemo snemat. Ne, mislim, super ideja, lej, se vedno ima super ideja, super si. Ampak, a veš, te si rekla, snema van, si dala dvojino, snemaš, samo ti snemaš. Hej, snemamo, udajo. Kako si rekla, da se reče? Vesela žlica, Filip. Okej, super. Zakaj pa snemamo to, da je zvučeno šlo? Pač fora je tem, da se 14 dni nazaj, ko sem se vozila v avto in sem razmišljala o novi video osebina, sem prišla na idejo, da bi jaz bistvu tebe naučila kuhat in to pred kamer. Ja, ker meni se zdi fajn, da lahko bi ljudem pokazala, da lahko kuhanje zdravo in zabavno in da v bistvu priprava zdravih obrokov predvsej bolj enostavna, kot si večina domišlja. Domišlja? Ja, jaz si, mislim, ti mi kuha, sej meni je to enostavno, pač jaz prijem in skuham. Ne, v bistvu, le Filip, moja misija in misija Malince je, da bi ljudem pokazali, na kak način zdravo živeti, ok? In ta oddaja, mislim, da je en dober način, da jim to pokažemo. A ne? Se strinjaš? Bi bil ti zraven tukaj? Ja, se strinjam. Mislim, ja, ja, absolutno, ja. Pač, po meni se zdi pomembno, da uživamo zdrave obroke, ki si jih pripravimo sami, da točno vemo, kake stvari in kake sestavine v njih uporabimo. Ne? In zato sem se v bistvu odločila, da bom s Filipom snemala oddajo, ki sem jo pojmenovala Vesela žlica, v kateri bom v bistvu pripravljala priljubljene jedi na zdrav in hiter način. Okej. Okay. Ja, teda, jaz mislim, da bi mogla, mislim, moj plan je, da začnemo v bistvu nedeljo 19.5., da lansiramo prvo oddajo. 19. maja 2019? Ja, ob 9. zjutraj, da bi potem vsakih 14 dni posnela eno oddajo, teda bi bila vsako drugo nedeljo novo oddajo, oziroma nova epizoda Najinega kuhanja. Kaj misliš? Ja, superca. Lepak. Jaz sem mnenja, da če Filipa jaz uspem naučiti kuhat, potem so te vsi ostali naučili kuhat. Zaradi tega, ker ti, Filip, si res čist anti za kuhanje in se mu upiraš in ti ni všeč in jaz hočem tebe prvo spremniti in čim tebe spremljala v redu, tako kako koga drugega spodbilila, da bo začel pač bolj zdravo kuhat. Ja, mislim, mi je všeč ta tvoja misija, to mi je vedno bilo všeč, skoraj ti kar nastja. No, potem pa gremo akcijo. Plan je tak, začnemo 19.5. Zdaj, lahko v komentar napišete, kako se vam zdi moja ideja, oziroma najina ideja. Prosim, napište mi. Ja. Če imate kak predlog, kaj bi s Filipom kuhala, nam tudi spodaj v komentar označite, oziroma napište. Če imate kako željo, kaj bi se vi radi naučili kuhati, tudi dobrodošlo. Če nočete zamuditi najina ideja, pa mi sledite na YouTube. Teda, to je to, gremo v akcijo, Filip.